Ja, gledanje pornografije, oziroma teh seksualnih vsebin, ki so danes dostopne na internetu, je lahko škodljivo. In sicer na več načinov. Eden je ta, da mladim daje popolnoma izkrivljeno sliko o človeški spolnosti, zato ker je to osiromašen prikaz tega, kaj človeška spolnost je, in v glavnem na internetu vidimo samo prikaz genitalne dimenzije spolnosti, ki je pa, kot sem že rekel, osiromašen prikaz tega, kaj človeška spolnost je. Drug dejavnik je, da se te vsebine, s katerimi mladi pridejo v stik že zelo zgodaj, in sicer je starost, ko mladi pridejo v stik s tem, padla pod 11 let, da se te vsebine, če so skrajne, lahko zelo vtisnejo v spomin. In za nekatere mladostnike to je lahko tudi travmatično, sploh če pridejo v stik s kakšnimi skrajnimi vsebinami. Ker tisto, kar kažejo raziskave, je, da je prvi stik mladostnikov z internetno seksualnostjo praktično sadomazohističen seks, kar zelo odstopa od tega, kar je nekdo v preteklosti recimo lahko videl v eni reviji, če jo je našel. Tako da, druga taka stvar, ki zelo vpliva na mlade, je pa predstave o tem, kako se bo partner vedel v spolnosti. Se pravi, ta pričakovanja pogosto nekako sovpadajo s tistim, kar mladi vidijo na internetu, in verjamejo, da partner v realnem življenju, da se bo na enak način vedel. In to je velikokrat predmet razočaranja, tudi frustracij za oba spola, ker pornografija na nek način danes, za razliko od preteklosti, paralizira mlade v spolnosti. In sicer moške obremenjuje z neko neskončno erekcijo in ves čas pripravljenostjo na seks, vključuje določeno mero agresije, ženski spol je običajno podrejen, medtem ko ženske paralizirajo, se pravi mlade punce paralizirajo na drugačen način, in sicer z nekimi prepričanji, da če se ne bodo vedle na tak način kot ženske v teh posnetkih, da ne bodo dobile ljubezni, skratka ne bodo našle partnerja. Tako da oba spola sta deležna pritiskov in izkrivljenih slik samo na drugačen način.